previously. Univerzitetna diplomirana oblikovalka, magistra umetnosti, koreografije in performansa, vešča, risanja, slikanja, akvarel, akril, tape arta, kaligrafije, šivanja, stylinga, izdelovanje keramike, osnovno znanje obdelave lesa. Zelo rada umivam sebe, psa in tudi ostale predmete. Mezzanotte sai che io ti penserò, ovunque tu sarai, sei mia. Ja, mogoče je nekaj na tem, ne? Mogoče lahko, mogoče bodo moji vnuki od tega živeli. Jaz sem drugačna, jaz sem posebna, jaz nisem taka, kot vi.